Naš klub sigurno pomeni velika pridobitev, saj smo imeli do sedaj velike probleme treniranja v slabem vremenu in sploh lani ga bilo leto mokro, nismo mogli niti trenirati tule in zdaj bomo lahko to igrišče koristili. Selekcija od najmlajših, od U7 do mladincov, plus članska ekipa, ki nas nastopa v Mladinske lige in je trenutno prvo uvrščena na lestvici. In imamo pač velike ambicije in cilje, da se uvrstimo v tretji rang, v tretjo ligo slovensko. Vključenih je pa v pogon približno 150 otrok, ki redno trenirajo od 3 do 4 tedensko, plus tekme.